Jazz in jaz. Thank you.
takole silovito, energično, na polno smo danes vstopili v studio Hendrix Radia Koper. Pozdravljeni v oddaji Jazz v Hendrixu. Dobrodošli vsi pred radijskimi sprejemniki in seveda številčno občinstvo danes tukaj v studiu. In dobrodošli naši današnji gostje, to je, kot ste že slišali, danes izjemoma sedemčlanski kolektiv Combo C, ki ga sestavljajo trije kitaristi, Anton Lorenzuti, Ajk Vremec in Tilen Kravos, pa basist Timi Vremec in dva tolkalca oziroma bobnarja, Robi Erzetič in Tomi Novak. In tu je seveda še umetniški vodja, mentor, protektor Zlatko Kavčič, ki je tudi avtor glasbe, ki jo bomo danes poslušali. Ja, Combo C nekako lahko rečemo, da uteleša tretjo generacijo mladih glasbenikov, učencev Kavčičeve šole Zvočni izviri v Novi Gorici, in ti fantje so pred kratkim izdali svoj prvenec, ki se imenuje Petelin iz Noznega. In tako so v družino Kavčičevih kombov, torej komba A, komba B in zdaj komba C, dodali, vnesli še sedmi album, kar niso mačje solze. Za njimi je predstavitveni koncert v Novi Gorici, prejšnji teden so tam igrali, danes pri nas v Kopru pa bo malce drugače. Namreč svojim recepturam na tem albumu je Zlatko tik po izidu plošče dodal še eno dolgo suito, ki jo je poimenoval Napus koci. Zanimivo ime, bomo izvedeli, zakaj tako. Odločili so se, da bodo danes predstavili to polurno zgodbo z manjšimi zgodbicami, skratka, to bo cela reč, tako da bo format oddaje malce drugačen, kot smo ga navajeni. Prva polovica bo samo in izključno glasba, potem bomo pa še malce poklepetali, torej veliko glasbe, malo besed, enkrat za spremembo. Nič, kot bi rekel Zlatko, prepustimo, sprehodimo se po pašnikih drugačnosti oziroma med strukturiranimi in svobodnimi ali improvizatorskimi polji njegovih glasbenih vizij. Tako da pripnite pasove, zdaj bomo štartali. Začenja se polurna suita Napus koci. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, poslušate oddajo Jazz v Hendriksu, pa se mi zdi, da bi lahko na trenutke rekli, da je tudi Hendriks v jazzu bil to, ne? Tako da me veseli, to je bila premierna izvedba suite, moram še enkrat pogledati, Na pus, kot si. In seveda moje prvo vprašanje, dragi gostje, je, kaj se skriva, kakšna zgodba se skriva za tole, za tem imenom, Na pus, kot si. Ja, dobro nekam... večer, naša draga bojca. Naša draga mojca. Lepo se obnašaj. Jaz sem improvizator, veš? Ja. Nisem tisti politični oseba, ki se dotakne tih zadev. Ok, Na pus, kot si je, kot si, to je ena suita posvečena Iztoku Zupanu. To, če ga kdo pozna, seveda, nekateri ga poznajo, on je snemal vse živo pač v Sloveniji in tujini, znan je tudi doma in tujini. In tudi glasbenik, nekateri, ki ga nimajo radi v tem smislu, politično korektni ali pa nekorektni, ampak je človek, ki je posnel cel kup plošč in hodil naokoli snemati glasbenike, pevske zbore, orkestre, pihalne orkestre in je pač šel gratis. On je začel v bistvu snemati v moji šoli, ker je kupil prvi mikrofon in neka snemalno napravo in tam se nekako začel to svojo pot kot snemalc in je posnel v svojem kot založba Klopotec. Mislim, da imajo okoli 50-60 CD-jev v katalogu. Ne? In bil je čas, da sem si nekako, smo si nekako lotili, da to posvetimo to pač to suitu. Je totalni zametek, torej totalni začetek, da nas smo malo riskirali, ker pred mikrofoni in snemanje, če nimaš dosti izkušenj, je malo težko tudi zame voditi to zadevo, ampak to je glasba, tako se morati naprej, moraš upoštevati tudi napake, stvari, ki ne delujejo, ampak z tega se naučiš in kot vse naše plošče, ki se je preimenila 7, so šli po istem konceptu, tako da smo počasi razvivali, dokaj smo naredili ta produkt oziroma to muziko, ker nam je šla po godu. Ne? In ta suita je bazirana na osebnost Iztoka, ni še končana, to je samo delček, pač kako oseba je on, kot človek. Naj povem, da smo tu v studiu res veliko projektov predstavljali, ki so bili izdani pri založbi Klopotec. Samo še Iztoka ni na ta naš Radio Koper, ne vem, zakaj se me tako otepa. Vabim, upam Iztok, da me slišiš in da boš končno prišel na obisk. Tako, no, če ne drugače, mislim, da si zasluži aplavz glede na vse, kar je naredil za to vrstno glasbo v Sloveniji in izven njenih meja. Zdaj pa še seveda beseda o tem albumu. Na naslovnici je v takšnih, bi rekla, kozmičnih, modrih, rdečih in črnih barvah narisan petelin. Pa me zanima, petelin iz Noznega, je to kakšna briška zgodba, kakšna legenda, kakšen mit? Zakaj tak naslov? A je to povezano z veliko nočjo, ki se bliža pa tem barvanjem jajc? Pa to? Ime za to, da bi vprašaš. Zanimivo. Poznaš odgovor? Seveda. Okay. Zgodba je pač taka. V času, ki živimo, v zelo slabem času, pač odnos ljudi, komunikacije, idioti, ki nas vodijo, politične strani, Trump v Ameriki, ta tipi dole na Mađarskem, Orban in taki, fašisti narkovajo, ne? Obupni ljudje, ki jih kopirajo še, to je žalostno okoli, ne? Zaradi tega tudi kultura umira, bo še bolj umirala, na žalost. Je nekako ti petelini, ki se petelinijo neprestano mačisti, ne? Ki neprestano ne samo v politiki, pač v splošnem življenju. Nozno pa sem zavzel noter ta majčken vas v Brdih, kar nobeni ne pozna, ne? Je nekaka metafora velikih mest, ne, ker vsi mislijo, da moraš podariti eno, ne bi bilo, Koper, bilo kako veliko mesto, ampak je zmeren
zberem takih, take točke, ker so, tudi ko sem bil majken, se spomnim lepih stvari, da so tri hiške, par dreves, trte nepošpricene, ekološka zadeva, tako dalje. Ne. Skratka, to je bila inspiracija, pač naslov plošče. Ne. Uh-huh. Komadi? Ja, sedem jih je, ne, s prav simpatičnimi naslovi. Uh-huh. Črni Bcko, uh-huh. Toni Žica, Sovkanca. Sovkanca. Oprosti. Tomi Moti, Petkov. Pa spričevalo, ta Luška na neko gostuje otroški zborček iz Gorice. Kako to, da si upeljal otroške glasove? No, jaz sem rad glasbo in nima nobenih, za me ni nobenih meja. Otroški zbor je bil fenomenalen, to je pa zritu Anton Lorencuti, ki je tam nekaj tarist. Ne? To so bili dol za menjski pevski zbor uh-huh. Stare Gorice. Kdo je pa napisal to besedilo, Luštkano? Z Bano govoriš. Sem pozabil. Improvizacije so bili pač take. Pričevalo je taka otožna glasba, vesela in žalostna. In povabil sem jih pač noter, da je raznolika. Glasba mora biti raznolika, ne pa eno nisto. In komadi so pač napisani, to je zanimivost. Mislim, da sem prvič uporabil ta to zadevo, ker so hodili vsi počasi v kombo, v šolo, ne? Uh-huh. In Črni Bcko, to bo posvečeno Robi Arzetiču, ne? Ampak Robi je blond. Ja, ma, to zgodbe so preč dolge, bom šel na kratko, ne? Gitarist Anto Lorencuti je zmeren bogec, nimo nikoli denarja, mogo zmeren žicati na okoli in sem rekel, pač Sukajnc je taka patetična zgodbica in Tomi Moti, to pa ta Mota? Tomislav Novak, ne bom še Tomislav, je hodil zberen naučne ure, malo lomič katle, tako v začetku, zdaj rato ful priden, ker je naš predsednik, prezidente. Se popravil hitro in potem so bili, imena so posvečena uh-huh. njim, torej. Super. Sedem skladb, sedmi album, pravlično število, ne? In album je, kot mislim, da vsi pred njim v okviru kombo išel pri torej društvu Zvočni izviri, ne? Zdaj pa me zanima, zakaj pa te suite niste posneli? Katere? To, kar smo ravno kar slišali, je prepozno nastala. Smo v nastanku te svite. Aha, samo, še nastaja. To je bila samo pokušina. Ja, samo pokušina. Mi moramo pač vaditi, da naredimo to svito, da bo piko belo, fantastična zadeva in treba je nekaj začeti. Ne? Dobro, govorimo o zvočnih izvirih, o šoli, ki bo kmalu polnoletna, veš, še kakšno leto se obrne, pa jih bo 18 štela. Ampak tvoj pedagoški eros se je začel še prej, ker mislim, da si že konec 90-ih poučeval v Mariboru. In takrat tiste glasbenike že malo, bi rekla, narejene, kot je Igor Bezget, Samo Šalamon, Vasko Atanasovski. Ne? Kako te je pot zanesla do Maribora in potem nazaj v Novo Gorico? Mi sem prišel domov z Amsterdama 92. In potem Manč Kovačič, takrat je bil on direktor šole v Mariboru, mi je poklical, rekel, Zlatko, pridi učiti, tukaj so cel kup pubecov. Pubecov gor, ja. In so dobri pač in tako smo začeli, prinesel sem musko, smo igrali, super je bilo, od tih glasbenikov so vsi postali bistveno profesionalni glasbeniki. Ne? Aha. Tudi znanje doma in to vidi neko, Samo Šalamo, Igor Bezget in Atanasovski. Vasko in potem je bil tudi Sebastian Duh, potem je bil Cyril Sem, cel kup glasbenikov, ki so nekaj naredili v tej državi. Ne? In potem sem prišel, kako sem potem, tri leta, štiri leta sem hodil vsakič in sem prihajal domov in potem se je zgodila ta ponudba. Boleslava Simonitija, takrat so odprli knjižnico v Novi Gorici in mi je rekel Zlatko, da prosim pridi učiti tukaj, ki so mulci po tam si basijo po barek in pijo Union in Laško. Reši in spravi, nas. In tako se je začela ta zgodba. V začetku so bili, ne vem, 7 basistov, 15 gitaristov, 10 bobnarjev. Počasi se je vsake šov, se mogel pač se odločiti, kdo bo, kdo ima več talenta, kdo ima rad muziku in kdo nima. In
Potem se je skritiziralo vse skupaj, tako da ostali so samo tisti pokončni, pridni in talentirani. Mm-hmm. Najprej kombo A, ki so danes nekateri že skoraj da 40-letni mladeniči, ne? Potem kombo B, mislim, da v kombo B vstopil tudi Tomi že, ne? Predsednik, mm-hmm. prezidente si rekel. In... Zdaj študira, le, kaj bo mogel govoriti. Ja, zdaj si je nekaj napisal, kaj bo povedal. Sem rekel, da improvizira malo, samo ne gre. Aha. No, in ti iz komba A in komba B so že nekako odleteli iz tvojega gnezda, zdaj je v akciji kombo C. In kaj bi rekel, vsak kombo ima neko svojo prepoznavnost, neko svojo karakteristiko. Kako bi recimo opisal kombo C, kaj je zanj značilno? Ma, prvič so prišli k meni v slabem stanju, ne, to je bilo, mislim v glasbenem slabem stanju. Ure in ure, dela in dela, ker ljudje tega ne vejo, mislijo, da se tam pohajkujemo in zgubavamo čas. Zdaj smo moj koncept učenja, ki je zelo moj koncept. Noče povedati, da šole ti naredijo, ti peljejo v eno pravo pot. Nisem jaz pravi naslov, da bom oboževal šole in učitelje zraven. Ker to je delikatna zadeva, ne? Ni neka diktatura, kaj jim morajo narediti in kaj ne smijo narediti, ampak jaz imam druge koncepte, da nekako pač čutim, kdo so, kje, kaj delijo, kako napredujejo, jim dajem korajžu, delamo skupaj, dihamo skupaj, to tudi pač. Ampak ni garancija, da tukaj bo, da bo vsi pač profesionalci, o, da bojo živeli z glasbo. Danes čas, ki živimo, je pa totalno sporno ti zadevi, ker pač ni več placo za igrati. Ja. Festivali izginjajo, tudi sama se imela, sama veš, kaj je ta zgodba. Tako da ta proces je mukotrpen in jaz zmerim praven, glasba je večja od nas in jaz sem samo en indikator, ena svetilka, dajem ideje in koncepte, ker se mi zdi, da so zelo važni, včasih zelo kompleksni, kot ta suita, ki so neparni ritmi, poliritmija, etc. In na koncu to je to, ne? Potem izpilemo to zadevo in jih opazujem zelo natančno in oni tudi mene, jasno, kako se obnašamo, kaj delamo in na koncu najbolj mi všeč to, da uživajo v glasbi, ker jih vidim, da si smejejo, da densejo, ko znaš Timi Vremec, da je to totalno zbasen v glasbi, za me je to velik uspeh, da se zaljubil za zgodbo. Ne? Uh-huh. Ampak se mi zdi, da jim tudi sicer širiš obzorja, taka življenjska. Da, jih peljem, gremo vsakem toliko na koncert Avseniku, Atomic Harmonic, so vsi navdušeni in potem gremo vaditi 11:8. Poliritmija je vaša specialiteta. Mene pa zanima še nekaj. Ti se mi zdiš tako kot en čarovnik tukaj pred njimi, kot da je to tvoj laboratorij in ti s temi svojimi kretnjami, znaki, znakovno govorico ali kako bi rekla, ker ne vem, ali si se tega, si to sam izmislil ali si od koga povzel, skratka oduzemaš, dodajaš, prekinjaš, mešaš te glasbe, te zvočnosti, pa prelivaš, polivaš in potem spet zliješ neko novo glasbeno idejo. Skratka, tak alkimist, John Zornovski alkimist se mi zdiš. Nima rad John Zorna, ker je. Na zdaj. Samo, ne, veš kaj, sem navajen tudi iz preteklosti, sem se naučil od odličnih glasbenikov, ki so mi dali ta povod za to. Imamo tudi orkester brez meja. Uh-huh. Ker imamo dvojno kondukcijo z Giovannijem Majerjem. To je ena taka zgodba, kot da si zvočni kuhar. Ne? Zdaj so kuhari v modi v Sloveniji, ja. Vidiš po televiziji. Master šef. In zdaj bom jaz poskušan s tem zvokem narediti kak master šef zvoke. Ne? In upam, da bo en dan, da bom dobil čim več koncertov in ponud po kuharskih televizijah Raj Uno, Raj Due in tako dalje. Ne? Ampak malo verjame. Tudi na naši televiziji slovenski imamo te oddaje, ja. Dobro, morda še to, koliko tvojega uporniškega duha so se ti fantje navzeli? To pa moraš njih vprašati. No, potem pa dej mikrofon Tomiju, predsedniku najprej seveda. Tomi, je kaj upornika v tebi, kaj se ti zdi? Ja, absolutno, ne? Če ne, tukaj ne bi sploh bil. Si takšen že prišel ali si se okužil? Od Zlatko ta pač
se pobere vse te stvari, vključno z uporništvom, in se še ojačajo. Zato tudi pač. Ja, tako je, ne? Kar ne ubije, ojača. Poglej, ti si prišel pred kolikimi leti v to šolo? Jaz sem prišel pred 4 leti, 4,5, tako nekako. Uh-huh. In kaj te je, zakaj si se vpisal v šolo zvočni zviri? Si poznal Zlatka že prej? Ja, predvsem njegova dela oziroma tudi preko komba in njegovih solo projektov, ker se toliko tudi organiziramo kakšen koncert na Goriškem. In pač predvsem je ta njegova privlačnost umetniška in karizma, ne? Karizma, ja, ki je kot magnet za nekoga, ki bi rad ustvaril in se posvetil, recimo, glasbi. Aha. No, zdaj pa bi Ajka vprašala, kar predajmo mikrofon. Ne, Timija, oprosti. Okay. Kar prašno. Timi in Ajk sta brata, ne? Ja, sva. Mene pa zanima, kako vidiš Zlatka kot učitelja, mentorja, morda guruja ali kot prijatelja? Meni se zdi, da v bistvu Zlatko je dal meni en tak dober pogled v to, kaj je potrebno dati glasbi in zakaj potem lahko nekako tudi zljubiš glasbo, kaj si pripravljen toliko dati. Uh-huh. In zaradi tega sem dosti hvaležen, kaj res, prej, ko sem prišel sem, nisem imel niti pojma, kaj. Mislim, zakaj bi res to delal? Mislim, to mi je stvar, ki je najbolj cenim, da mi je on pokazal. In zakaj to delaš? Zakaj to delam? Zato, ker uživam. Zato, ker, ne vem. No, to mislim. Je pa lepo slišati. Ja. No, nisi mi odgovoril. Se pravi, je tudi vaš prijatelj? Ja, tudi. Vse je... večkrat gremo po vajah, tudi po kasneje na kakšno pač pijačo in predebatiramo marsikakšno tudi aktualno. Svetuje zadevo. Tudi pri ljubezenskih težavah? Ja. Dosti. Dosti. Kaj pa posreduje, je kakšen medijator med starši in vami, kdaj, ko pride do kakšnih? Ne, to pa se ne vtika v te zadeve. Ma ne, mislim, se mi zdi, da on nas tudi predvsem tako spodbuja, da smo mi sami stojimo za svojimi dejanji, odločitvami, zaradi tega spoštuje tudi nas in kaj mi povemo. In zaradi tega nekako ne... Nima pri nas odnos starši, to smo že vsi starejši, mogoče pri kakih mlajših učencih. Aha, ja, ker namreč obstaja tudi kombo D, ne? To je pa še mlajša skupinica, najstnikov verjetno, ne? Ma, niti ne še najstnik. Ali koliko so stari? 9, 10, 12. Ja. In ga žgejo pridno tudi oni. Ja, mislim, se mi zdi, da je tudi pomembno, da je Zlatko tudi on njim pač daje to, jim daje vedeti, zakaj, oziroma... Da če mislijo straja, da tem je važno, da v tem uživajo, da v tem najdejo veselje, da to je v bistvu najbolj pomembna stvar, zakaj se ukvarjati z glasbo. No, zdaj smo slišali toliko lepih besed o tebi, Zlatko, in ta ideja že toliko let, bi rekla, je plodna in živi od zvočni zviri, kaže, da je ta tok energije dvosmerni. Ti si njim dal zelo veliko, kot slišimo, ampak jaz mislim, da so tudi oni tebi nekaj dali. Ni bilo problema. Ni bilo problema. Se nekaj podplačal, kuverte. Dobro, no kaj, češ časih pač dan danes se tudi tako rešujejo zadeve, ne? Smo v take situacije, zdo petelin je tukaj, vidiš. Ja, no, ja, nič. Petelin. Zgleda, da stvar funkcionira tako ali drugače in ker nas seveda ta čas spet tako preganja in mislim, da bodo naše oddaje poslej daljše, ker nas vedno znova minute prehitijo, se jaz samo še poslovim, se vam zahvalim in srečno na poti k novim izzivom. Vsem poslušalcem želim še naprej lep večer v družbi z Radijem Koper. Z vami smo bili Drago Hrvatin, Ksenija Kos, Andrej Stupar, Mitja Jazbec, Alen Radin, jaz sem Mojca Maljevac. Uživajte še naprej v zadnji ali morda še kakšni skladbi Komba C. Kaj bomo slišali, Zlatko? Ja, Mojca, hvala za povabilo in hvala, da ste prišli tukaj. Jaz sem tako... Povej hitro, ker minute teče. Ganjen, vidim Fabio. Ja. Evo, še Fabio Rizzio, en aplavz. Ok, zaključimo ta skladbo z petelina, torej z noznega in ta komad se imenuje Petkov. In ok, danes je šel moj svak v penziju v Novi Gorici. Mu posvetimo. In posvetimo ta komad Petkov.
nekako je taka parodija Smirnov, ampak je v pet četrtinskem taktu in da bo še lepo uživo v svoji penzi, to je in prihajajo na koncerte. Imenuje se, kliče se Miloš Figel, to je zate. Evo, hvala, se vidimo kmalu. Mm-hmm.